Na tem srečanju, ki ga prižalo Zbor za republiko, ker smo vsi domoljubi, ker da družina pomeni največ, predlagam, da jo na začetku počastimo s himno. Na sina budi ti kremeni dočakat dan, da kude sunce vodi, prepil svita dobreg nam, da roja prozbosa, ne vrame soce pomega, slabo vest. Mi smo prepričani, da je naša državljanska dolžnost, da se ne da, da z demokratičnimi sredstvi in voljo, ki jo imamo, in ta volja je močna in je močnejša od njihove, ljudi prepričamo in jim povemo, kaj se v Sloveniji dogaja. V tej smeri mi dovolite, da pozdravim goste, dragi goste današnjega večera. Pozdravljam gospod Barbaro Brezigar. Pozdravljam gospoda Franceta Zugatija.
pozdravljam evropskega poslanca, gospoda Milana Zvera. Začenjamo serijo premišljevanj o tem, kdo nam je v resnici ukradel državo, in bi prosil gospod Barbaro Brezigar, da je svojih izkušenj in svojega dolgoletnega zauzemanja za demokracijo, ki je ena in pisana z veliko začetnico, da se nagovori in nam pove nekaj za današnjo trenutek, prosim. Boštjan, hvala za besedo. Gospe in gospodje, drage državljanke in državljane Slovenije, v zadnjih mesecih, tednih, vse pogosteje slišimo in beremo tekste na temo pravne države. Pravna država je na ustih vseh. Na ustih tistih, ki zažigajo radarje, tudi na ustih tistih, ki bi mimo ustave in zakonov spreminjali oblast. Eden od bivših ustavnih sodnikov je pred časom rekel, ali nam je res kdo ukradel pravno državo? In odgovoril, ne, pravna država nikoli ni nastala, razen institucionalno. Nepravična država se je začela z zakonom o lastninjenju, ko se niso olastninili tisti, ki so premoženje ustvarili, ampak certifikatski tajkuni in z omrežji podprti in tolerirali nesposobni direktorji. Alojzij Kampa pravi, da politično nismo demokracija, ampak oligarhija par ducata centrov moči, ki so prigradili države, preprečili razvoj kakršnekoli avtoritete, ki je temelj demokracije in ki na mesto besedičenja vzpostavi stabilen odnos. Zato danes v naši državi nišče ne zmore jasno umestiti niti najbolj očitega kriminala Rade Ihan. K temu zadnjemu bi sama dodala, tisti, ki to znajo in zmorejo in so sposobni razmeriti, katero ravnanje je kriminal in katero to ni, so hitro preprečeni z javnim etiketiranjem in drugačnim relativiziranjem. Po mojem trdnem prepričanju je vprašanje pravne države vprašanje, ali smo v resnici sploh vzpostavili državo, ko smo se pred več kot 20 leti plebiscitarno odločili za samostojno Slovenijo. Sama sem bila takrat prepričana, da smo se odločili za razhod s totalitarnim režimom, ki je teptal človekove pravice, ki je preganjal ljudi iz svobodnega duha, ki je diskriminiral in preganjal demokrate. Avtoriteta je temelj vsake države, avtoriteta je temelj pravne države. Če nimamo avtoritete, tudi države nimamo. In danes se moramo vprašati, kakšno pravno državo imamo, ko pa stalno popravljamo in spreminjamo zakone, ko se zakoni pripravljajo in spreminjajo interesov ozkih interesnih skupin in ne na splošnem interesu. Temeljno poslanstvo prava je, da je življenje v skupnosti predvidljivo. In ko se zgodijo odkloni od predvidljivega vedenja, mora nastopiti avtoriteta. Mi smo pogrnili na obeh področjih. Pozorimo se na naše 20-letno obdobje na področju zakonodaje. Samo na hitro sem prebrskala po straneh Uradnega lista in ugotovila, da je bil zakon o pravnem postopku leta 1999 spremenjen 9-krat. Podobno velja za zakon o pravnem postopku, za zakon o kazenskem postopku. Zakon o pozitvi objektu, če gremo na drugo področje, leta 2003 doživel celo vrsto sprememb in dopolnitev, da ne govorimo o popolni nepreglednosti sprememb zakona o prekrških. Zakon o sistemu plač v javnem sektorju je tudi doživel cel kup sprememb. Posebna cvetka je zakon o lastninjenju nepremičnin v družbeni lastnini, ki je sprožil nešteto tožb, sporov, krivic in je napisan na pol. Po drugi strani pa se pišejo zakonski teksti, ki materijo absolutno prenormirajo in tako lahko zelo kmalo ugotovimo, da ne urejajo vseh situacij in da se je potrebno spet in spet dopolnjevati.
kako se nam to lahko dogaja. Smo res tako nesposobni, da ne znamo urediti države s 2 milijonoma prebivalstva na 20.000 kvadratnih kilometrih, vsega skupaj za veliko večje srednje mesto na svetu. Kako lahko sploh govorimo o pravni državi v tako pogostih in nepreglednih ter nejasnih spremembah zakonodaje, ko pa je temeljno poslanstvo prava, da predvidljivo uredi življenje v skupnosti. V pravni državi morajo biti zakoni objavljeni, veljati za vse in veljati praviloma za primere nastale po uveljavitvi. Morajo pa biti tudi jasni, brez nasproti, ne smejo zapovedovati nemogočega in biti morajo razumno stalni. Torej, zakaj se nam je vse to zgodilo? Se še spomnite samoupravljanja in lakoščine preteklega časa? Od katerega smo se naučili urejati državo ideološko? To pomeni, da pri nas temelj za sprejem zakona ni neurejeno razmerje, ampak ideja, kaj bi bilo dobro. Gre za eksperiment z idejami in za takle odnose. Če bo delovalo, bo, če ne bo, bomo pa popravljali in spreminjali. In tako je naše pisanje zakonov podobno licitaciji posameznih zamisli in idej, ter uveljavljanju zamisli različnih lobijev. Namesto, da bi posvetili čas ugotavljanju dejanskega stanja in da bi nas pri tem vodili fakti, ne pa parcialne zamisli in ideje. Nepriznavanje avtoritet je tesno povezano za nepriznavanje postojnosti institucijam, ki so utemeljene v zakonodaji. Naš problem niso politične stranke, ki naj bi ne upravljale svojega dela. Naš problem je nepriznavanje avtoritet. Po volitvah postavimo vlado in damo mandat za ukrepanje in ko ta resno vzame svoje delo in začne urejati stvari, torej proizvaja tisto, za kar je postavljena in za kar je pristojna, se je to poskušalo omogočiti. Tistim, ki to rušijo, ne gre za urejenost in jasno strategijo. Želijo anarhijo. Za anarhijo in anomijo pa vemo, kako nevarni sta in kam peljeta. Ob analizi aktualnega dogajanja lahko z vso gotovostjo ugotovimo, kdaj je politična kriza, ki je odraz razmer, ki jih opisujem, in lahko spiše stalno krizo. Nastala je takrat, ko so reforme, ki jih pripravlja vlada, postale dejstvo. Ko je postalo jasno, da se bodo stvari uredile, ko je postalo jasno, da zadeve ne bodo šle po poti anarhije, da se bo preverjala odgovornost za ravnanja. Tudi medijsko odprto poudarjanje trditev o skorumpiranosti vseh v politiki in javnem življenju lahko pripelje le moraliziranju. Vsi kradejo, vsi so sprejeli. Pa to ni res. Niso vsi sprejeli. Ne kradejo vsi. V javnem življenju politiki so ljudje, ki so svojim delom pokazali, da delajo v interesu naše skupnosti. Ob vsem tem pa se ti isti, ki vse vprej govorijo o skorumpiranosti nekaterih, ne ukvarjajo z našim resničnim problemom. Z intelektualno nepoštenostjo. Po tisti, ki se imajo za intelektualce, ne priznavajo dejstev in delujejo kot navadni navijači, ko ti isti ne opozarjajo na mentalno skorumpiranost, ki je hujša od tiste določene v kazenskem zakoniku. Ne skrbi jih pišmeuhovstvo, neumnost, spolitiziranost, neupoštevanje pravil logike, ne skrbijo jih metode propagande, ki z dovolj dolgim ustrajanjem preubijajo prav vsak argument. Kar se pa demonstracije, je to pravica ljudi, temu ne oporekam. Če pa sporočili tem demonstracijam prisluhnemo, pa me nišče ne bo prepričal, da gre za klic pravni in urejeni državi. Gre za neartikuliran klic anarhiji. Obešanje lutk z obrazi znanih ljudi, zastraševanje s pohodi po domovih ljudi, zahteva po spremembah na cesti in mimo volitev, ne predstavlja želje po pravni državi. Zažiganje radarja na enem koncu države nosi sporočilo.
Pustite nas, da vozimo, kot se nam zljubi. Samovoljno odločitev na drugem koncu države, da mestno redarstvo v določeni situaciji prekrškarjev ne bo kaznovalo. In to potem, ko je to isto redarstvo v drugi situaciji, ljudje pošiljajo kazni za skoraj odvečne stare prekrške, nima pravnega in zakonskega argumenta. Kakšen pravni argument pa je imel državni svet, da ni potrdil mandata svetnika o konstituiranju novega državnega sveta? S problemom pravne države je včasih lahko povezan tudi naš malce nadut občutek o svojem pravu in o svoji pomembnosti. Spomnimo se, kako se je Slovensko sodniško društvo pred skoraj desetletjem odzvalo na ugotovitve predpristopnega svetovalca Ministrstva za pravosodje, nemškega sodnika Normana Dukova, ki je 3 leta in pol živel med nami in ocenil probleme slovenskega pravosodja ter cerkvo postavil ogledalo. Povedal je, da ni prišlo do nikakršnih sprememb pri mentaliteti slovenskih sodnikov, ki se ukvarjajo s ščitenjem svojih privilegijev in plačil, da ima Slovenija 50% več sodnikov na prebivalca kakor Nemčija, da slovenski sodniki naredijo manj kot nemški, da imajo nemški sodniki drugačen in bolj odgovoren odnos do dela, ter da slovenski sodniki ne zaslužijo slabo. Takrat je sodniški cel reagiral emocionalno in s tem zaprl debato o problemu, saj zato, da se naprej porazumemo, potrebujemo racionalnost. Brez treznosti, brez racionalnosti, brez argumentov se ne bomo sporazumeli. Ne bomo detektirali problemov in ne bomo našli rešitev. Tako se je, namesto da bi se pravosodje z njegovim ugotovitev kaj naučilo, zgodilo, da so pred pristopnemu svetovalcu odkritali izmišljene in lažnive trditve in zoper njegove ugotovitve, ki so testirali pri nemškem veleposlaništvu v Ljubljani in pri predstavništvu Evropske unije v Sloveniji. Problemi pa so ostali in to prav taki, kot bi bilo tudi v nemški sodniki. Tako danes ustavni sodnik Jan Zopec opozarja. Fundamenti slovenskega sodstva ostaja vse skozi ista. Ko bo zadostna kritična masa sodnikov, ki ne posedujejo samo mnenja, ampak trdna, jasna in koherentna prepričanja, kaj je prav in imajo tudi pogum ta prepričanja objaviti, prebila v postanjel in institucionalno zaprt miselni kolektivizem, da takrat Slovenija ne bo več rekorder pa trajnih sporov, katerih razrešitev je ključna za preživetje gospodarskih subjektov, takrat tudi za kontrolorjanec, ker bo zaupal sodstvo, ne bo več uporabljal takoh rešitev. Takrat bo Slovenija, pravi Zopec, bolj pravna, bolj pravična država za slehernega državljana. Gospe in gospodje, današnjo okroglo mizo in vse, ki bodo v prihodnjih tednih sledile po Sloveniji, razumem kot poziv za javni diskurs, kjer se artikulirajo mnenja, kjer se poslušamo in se slišimo, kjer je podlaga za debato zavedanje, kaj je prav in kaj je narobe, ker želimo upozoriti, da se z državo zaradi parcialnih, lobističnih in morda tudi kriminalnih interesov ceni ta današnji trenutek in pove, kje smo aktualno, kako je naprej, prosim. Lep pozdrav v mojem imenu. Verjetno ne bo nihče presenečen, če rečem, da sem tudi jaz zelo zaskrbljen. Res zaskrbljen.
za to državo in za zaradi vsega tega, kar se dogaja v zadnjih mesecih. Verjetno bi moral že zdavni, ampak zadnji čas pa je sedaj, da nekoliko kritično presodimo, kaj pa je to takega, kar se plaza v naši domovini. Kakšen zmaj leze iz svojega brezna. Ko so bile demonstracije v Mariboru, je prišlo nekoliko, 2000, koliko jih je bilo. Zahtevali so odstop Kanglerja. Kangler je bil izvoljen v prvem krogu z večino glasov. Če je bilo 2000 ljudi na demonstracijah, jih je bilo kar nekaj izven volilnega okraja Maribora, kar nekaj je bilo mladoletnikov, recimo, da je bilo 900 volilnih upravičencev, ki so zahtevali odstop Kanglerja. Volilnih upravičencev njegove volilne baze je pa 90 tisoč. 1% volivcev je zahteval odstop Kanglerja in dosegel. Kaj pa drugih 99%? Je to prav? A na tak način bomo dosegli to, kar zahtevajo demonstranti, pravno državo? A je to pravna država? A je to pravična država? Ne govorimo o osebnih zadevah gospoda Kanglerja. In ta ulični linč je dobil seveda krila, je dosegel svoje, je dosegel neko legitimacijo, legitimnost neko. Je prišel dalje. Prišel je v državno inštitucijo, državni svet. Državni svet nadzira državni zbor. Državni svet lahko da blokado nekemu zakonu, ki ga sprejme državni zbor. Je na nek način varil zakonitost in ustavnost. In kaj se je tam zgodilo? Kaj se je tam zgodilo? Večina svetnikov je rekla, seveda, svetnikov, brezmadežnih svetnikov, modrih ljudi, je reklo, ne, Kangler pa ne spada sem in mu niso potrdili mandat. Je to pravna država? A si zamislite, da bi recimo večina v parlamentu rekla, Janković ne sodi v parlament, čeprav je dobil veliko glasov, čeprav bi izvoljeno. Imo ne bi potrdili mandat. Ali pa bi rekli, celotni poslanski skupini Pozitivne Slovenije ne damo mandata. Ja, potem pa končajmo z demokracijo. Zakaj potem volitve? Pa se ni na demonstracijah začelo to vprašanje in ta proces ni nič, ulični nič. Jaz sem bil zelo slabe volje na začetku tega mandata. Ko je predsednik državnega zbora, in to moram tudi povedati, začel linč posameznih poslancev. Poslanca, ki so ga ljudje izvolili, zagotovo je dobil nekaj tisoč glasov, je predsednik državnega zbora pozival, naj izgine iz parlamenta. Razlog, morda kakšne mladostne goljufije, kakšno, kaj sem prepisoval za diplomo in podobno, ali pa kakšne druge stvari. Kaj pa predsednika parlamenta briga zgodovina poslanca? To zanima volivce. Ko je pa enkrat poslanci izvoljen, ga pa nima nihče metati iz parlamenta, razen seveda, če je obsojen, pravnomočno obsojen, več kot 6 mesecev zapora, ali pa če so bile volitve neveljavne. Državne inštitucije. In mi to mirno gledamo.
In naši vrli mediji, raziskovalci, vsega tega to celo pozdravljajo. In predsednik parlamenta ob tem dobiva politične točke. Kaj je to v naši družbi? Ko sem bil jaz predsednik parlamenta, mi še na misel ni prišlo, da bi sodil in obsodil poslanca zaradi nekih stvari, ki jih je izrekel ali storil, ne samo v preteklosti, kajti to je stvar drugih organov, mi imamo inštitucije, ki sodijo in obsodijo, ampak tudi ne, če je v času mandata, v času svoje poslanske funkcije nekje drugje, naredil kakšen prekršek, kakšno neumnost in podobno. Jaz sem bil samo zelo občutljiv, če je v parlamentu pri izvajanju svoje funkcije naredil neumnost in tako si imel primer samo enega poslanca, ki je izstopal in sicer žal je tisti poslanc naredil veliko škode, ne bom ga imenoval, veliko škode in sicer take škode, da sem, da ko je vabil, on je vodil eno nadzorno komisijo in je seveda vabil tudi posamezne funkcionare iz področja financ in pa gospodarstva na pogovor, to lahko naredi. In je tako, kar to z njimi delal, da sem se jaz kot predsednik državnega zbora osebno od posameznih užaljenih gostov moral opravičiti, sicer bi naredili ti gosti veliko afero. On je vodil komisijo, od katere sta po dveh ali nekaj mesecih so nekateri poslanci pobegnili. Niso mogli več z njim delati. Dobro. Jaz sem se z njim praktično kregal, sem to problematiziral z njim. Ta isti poslanec je pa pri pisanju knjige prenovljeno pravo Evrope, Evropske unije, obsežna knjiga. Velik pasos, velik del dobesedno predlomkov iz Wikipedije. Pa nisem problematiziral. To naj delajo drugi. To naj delajo drugi. Pa niso nič naredili. Pa se ne. Če pa kdo pri svojem izpitu, ki je podobnega, ki je prontal, ga je pa predsednik parlamenta metal iz parlamenta. Je to pravična država? Bomo tako dosegli pravično državo s takimi postopki? Ne. No, sedaj pa zadnja naša afera. To se pravi poročilo protikorupcijske komisije. Veliko ste že, upam, prebrali vseh teh stvarih. Danes me je poklical še en kolega sodni izvedenec za nepremičnine oziroma pooblaščeni cenilec, nekdani sošolec gradbene fakultete in je mi poslal tudi neko gradivo, ki je pripravil. On je rekel, če bi jaz tako ocenjeval nepremičnine Janeza Janše, kot je to delala protikorupcijska komisija, jaz sem siguren, da naslednji dan bi izgubil licenco. Posestvo v Trenti.
1500, oziroma 15.000 kvadratnih metrov. Pa ne bi bilo to koruptivno, če je nekdo plačal za to posestvo, za gradbeno parcelo, ob Soči na neki elitni lokaciji, plačal Janezu Janši 131.000 evrov. To naj bi bilo koruptivno, dogovorjeno. Polovico tega nagrabenega, koruptivnega denarja, ki naj bi bil kontakt 210.000 evrov, torej kar polovico tega naj bi nekdo priskrbel koruptivno, ker naj bi desetkrat preplačal tisto parcelo, da bi ljubi kupil. Kakšni ljudje pa so pisali to poročilo? Kakšni ljudje? In to poročilo je dokončno, brezprizivno, pika, soba. Ja, kje pa živimo? Ali je ta komisija, ki je preiskovala, več kot eno leto preiskovala, 9 let Janše, to se pravi 9 let, v ta čas je bil ali predsednik vlade ali pa poslanec. Ves ta čas, ko je tudi ugotovila, da je dobil 180 evrov avtorskega honorarja, to se pravi tako daleč, tako točno so vse preverjali, kako to, da ta komisija ni odkrila tistih 6 ali 8 milijonov, ki jih je dobil od Patrije? Ta redosled.
z izmišljenimi floskulami, ne argumentirami, ni važno, samo nekaj napiši in buf, ven, in takoj zahtevajo odstop. Tisti prvi bum je treba izkoristiti. Tako je bilo pri vseh teh aferah, tako je bila Depala vas, tako je bila partija, tako je tudi to. In seveda, to se pravi, takoj se hitro zalažijo, hitra likvidacija. Torej, to, tako protikorupcijsko komisijo imamo. In ta naj bi bila zadnja inštanca o odločanju, ali naj še imamo predsednika vlade ali ne. Jaz se bojim takega sistema. Mene je strah. In če to dovolimo, če bi zdaj Janez odstopil, bi pomenilo, da legitimira tak postopek. Protikorupcijske komisije, prav tako
je protikorupcijska komisija zaradi enih, oprostite, neumnosti. Jo tako rekoč označila za koruptivno osebo in tako dalje. In ta oseba, ta višja državna tožilka, je predlagala državnemu zboru, ki ima to pravico, predlagala, da parlamentarna komisija za nadzor nad delom komisije za preprečevanje korupcije njen primer obravnava in oceni o delu protikorupcijske komisije. Naj izvede ta nadzor. Tukaj je zelo podrobno napisano, kaj vse je ta komisija z njo počela. In med ostalim, seveda, moram reči, da je bila ta pobuda poslana 13. maja 2012. Tukaj bo je gospod Tanko, morda ne bo zameril, če ga imenujem. Vodja poslanske skupine danes je na kolegiju spomnil gospoda, vprašal gospoda Viranta, kaj pa je s tisto pobudo, zakaj še ni začela komisija preiskovati to protikorupcijsko komisijo v zadevi te višje državne tožilke. In je gospod Virant rekel, nič se ne spomnim, da bi kaj takega prejel, bom prejel. Moram reči, da jaz dobro poznam, kako potekajo pošte v državnem zboru. Vsej po mojem mandatu je tako bilo. Niti ena pošta, ki je naslovljena na predsednika državnega zbora, celo z priimkom in imenom dr. Gregor Virant, predsednik državnega zbora, niti ena pošta ni šla mimo mojih rok. Kajti to bi bilo pa zelo čudno s strani strokovnih oziroma pisarniških delov, da bi to skrilo. Niti ena pošta. Jaz ne vem, kako to je prišlo do tega, da kratko malo je to držalo v ladnicu, ali se je čakalo, da se protikorupcijske komisije ne sme očrniti do tega trenutka, ali pa je morda bila posledica tudi te ocene, da gre za višjo državno tožilko, ki si je drznila poseč v primer Baričevič. V Sloveniji se torej ustvarja neko kraljestvo laži, diskreditacije, državne inštitucije, kot je protikorupcijska komisija, pa dobiva podobo komisije za diskreditacijo. In še smo pri aktualnih zadevah. Gospod Kuntner je organiziral te čudovito proslavo v decembru. Vse sorte so se izgovarjali zelo vljudno, zelo lepo. Eden mu je pa celo pisal, da bi zelo rad sodeloval, vendar se boji posledic. Gospodje, kje smo? Kje je svoboda? Kje je sproščena Slovenija? Se bojimo.
tistih visečih ljudk, obešenih, pa transparentov, politiki vsi v barbaro rov. Ali bomo še vedno tiho, molče, sa sklonjeno glavo, pustiti, da nas peljejo v barbaro rov? Glavna točka poročila proti korupcijske komisije, ki bremeni Janeza Janšo.
Začela se je tisti hip, ko je predsednik državljanske liste dal ultimat predsedniku vlade, da odstopi. Politična kriza se je začela s tem. Poročilo je bilo povod. Morda nekaj besed kasneje. Ampak prej, ko sem dejal, da je včasih dobro stopiti malo nazaj, ne, kakšne 20 leti, in primerjati okoliščine, pa metode, sredstva, izplen, sem mislil vlasti na nekolo vlasti. Jaz sem prišel počne kak Janši delati tam pred 20 leti, točno pred 20 leti, in od začetka je bilo še kar v redu, ne, druga domovška vlada, mi smo imeli posebno pogodbo s predsednikom vlade, s Drnovškom in on je obrambni sistem pustil kar čisto mir. Sam se ni veliko spoznal, niti takrat, kada so te malo večje težave z Republiko Hrvatsko, recimo, je kar pustil obrambnemu ministru to čisto na voljo, se spomnim, Hrvati so takrat v času svetega vida hoteli na silo zasesti sveto mero in mi smo seveda pripravili popolnoma obrambni načrt, da se to ne bi zgodilo, celo televizijski prenos, ko meni smo predsednik vlade zato povabili zelo na pravno ministrstvo in je prišel, mislim, na delo zjutraj, recimo, ne. Ampak sicer je pustil pravno ministrstvo to, kaj ne bi bilo. Ampak že po leti 93 so se začeli stvari nekoliko zapletati, malo zaradi tega, ker je naš predsednik prevzel takrat stranko, ki je postavil nekatere stvari drugače na novo mesto, na drugačno mesto, predvsem pa je si določila eno prioriteto, katero se bo te malo zgodila, to je boj proti korupciji. In ravno v tistem času smo obravnavali ne samo kapitalizacijo do znamenite Ljubljanske banke, ampak tudi kupovanje jugoslovanskih dolgov na sekundarnem finančnem trgu, kamor so bili slovenski akterji zaupeli. In to je pa bilo skoraj še malo preveč. Oni potem so se politični pritiski nadaljevali, in mediji so pripravili tudi, recimo, ustrezno zgodbo. Najprej moraš pripraviti teren, da se stvar prime, da ljudje razumejo nekaj, da je Janša koruptiven, najprej morajo mediji in drugi akterji ustvariti neko klimo, da to ljudje verjamejo. In takrat so seveda potrebni ustvariti klimo ali prepričanje, da je Janša diktator in da vojaški škorni traktar civilno družbo, oboko civilno družbo. No? Politični teren pa so pripravili z konsolidacijo svojih političnih strank na levici takratni. In Blejski kongres je bil tisti vrh tega dogodka, ko sem jaz, oba predsednika so brate kar vabljena na ta kongres, že začutil, da bo kmalo konec. Ta zgodba dograjevanja obrambnega sistema in vidite slovenske vojske ne bo dolgo več trajala pod vodstvom obrambnega ministra Janša. Takrat se je v akcijo zoper Janšo vključilo ogromno tako imenovanih krim, sodelovcev krim službe, en del, in pa seveda del tudi tajne službe. Kupovali so pri nas obremenilne dokaze zoper brigado Borec, ki je bila podarna pes slovenske vojske takrat, in kmalo po padcu Janeza Janše so jo takoj, kako se temu reče, dezorganizirali, ne? Oziroma jo po domače rečemo ukinili. To je bila vojaška sila, s katero smo se mi tudi takrat postavili, tudi pred Zahodom, ko so prišli, recimo, na nas, kakšne eksperte iz NATO, smo nam z veseljem pokazali sposobnost, recimo, ne, na take vojaške enote, in to je bila Moris. No in Moris je bila nekaj na tapeti teh kupovalcev, agentov, špiclov, ki so delali takrat proti Janezu Janši in so ustvarjali neko klimo nezadovoljstva, pa tudi koruptivnosti in nepravilnosti, skratka, kriminala. Oni so potem ustvarjali tisti dogodek, povod, da se je takrat zgodila depala vlast. Dejansko z našega, normalnega zvodnega dogodka je pa bila zgodba taka. Naši vojaki so legalno ujeli trgovca z dokumenti, tajnimi vojaškimi dokumenti in posod po svetu je bilo sporočilo vsaka čast državnemu organu, prijeli so bufuna, agenta, ki je delal za neko drugo stran. Zgodba je bila končana in vojaka je mogli nagraditi in enako ministra. Pri nas se je zgodilo obratno. Mladino so celo zaustavili, ker je že bila natiskana, ker se je to zgodilo v nedelju zvečer, takrat ko je išla in so dali seveda ubogega agenta na prvo stran, kako je bil pretrpen od teh odložnih vojakov Janševe vojske.
No in nekaj časa smo potrebovali, da smo javno seznanili za resnico. Nekaj časa. Veliko časa je to potrebno in veliko energije in veliko garanje. Tako, če pogledate, seveda ja nisam še debatu, spomnite se, mnogo iz ljubina demonstracija tukaj v Ljubljani, to so bile ene največje demonstracije, kar jih je bilo v Ljubljani, dolgo so trajale, veliko energije je bilo takrat davno in takrat je Janez kot opozicijski politik uspel nekako usrkati to so energijo, ki so jo izražala takrat pomladna opcija in ki se začela nekako vzdrževati v okoli njegove strane. Takrat je bil pisan, pisana osvoda, ki je postala močna in rekel najmočnejši politični dejavnik v zadnjih 20 let na Slovenskem. No, če zdaj primerjamo vso to zgodbo, recimo vojaki, ki so sodelovali v tej akciji, so bili opuščeni na sodišču šele čez nekaj let. Torej, resnica je zelo počasno prihajala, ne? Ampak je prišla. No in Depala Vas je danes v javnem mnenju, vendar kaže kot nek poskus diskreditacije Janeza Janše s strani stare kandidature. To je vsa resnica, ki se takrat vlaja. No in če bi zdaj prišli na to drugo raven, to zgodbo, ki jo zdaj doživljamo, moram tudi sam priznati, še prejšnji ponedeljek se mislim, da bo šlo vse drugače. Seveda čutiš neko bojazen, pa nezanesljivost partnerjev, da se vedno lahko zgodi kaj, ampak vendarle, Slovenija je bila pred najboljšimi ocenami bonitetnih hiš. Slovenija je po 3 letih ponovno začutila ali pa zaživela neko gospodarsko aktivnost, več novih podjetij je bilo ustanovljeno, kot jih je propadlo. Skratka, neki indikatorji so že kazali, dokazovali pot iz krize. Pot iz krize. No, potem pa bum. Če se danes vprašamo, zakaj, kakšni so razlogi, lahko rečemo, so kompleksni ali pa večplastni. Zagotovo mu ne dovolijo Janezu Janši uspeha. Velik uspeh je dosegel seveda osamosvojitev Slovenije, velik uspeh je predsedovanje Evropske unije. Še enega takega velikega izhoda iz krize verjetno ne bi preživeli. Bančni razlog bil kriv ali pa močno vplival na Depalo Vas, mislim, da je tudi sedaj narava problema ali razloga, zakaj so se spravili z vsemi kanoni nad predsednika vlade, podobna. Ni enaka, ampak je podobna. Gre pa za to, cilj pa je, da se seveda Janez Janša zruši. France je že prej nakazal, ne bo enostavno, ker bodo morali sami popraviti to umazno delo. Sami bodo morali upraviti in zgodovina in postekov prej ocenila. Za nas same je to težko leto. Še težje leto bo za Slovenijo. Slovenija bo preživela še eno leto kot politično nestabilna. In to je druga stvar. Politična nestabilnost je danes ena najpomembnejših gospodarskih dejavnikov gospodarskega razvoja. Prav neverjetno, kako lahko je politični faktor vpliva tudi na gospodarstvo in socialno stanje. Ampak kada smo objekli za svetovno gospodarstvo, svetovne finančne takove, moramo paziti tudi na politični izgled, kot bomo rekli, če hočemo biti vredodostojna ekonomija. In tako pač nismo. In kako hitro se je začela kriza v Sloveniji v nekaj dnevih, takoj so jo zaznali svetovni trgi in še slabše bo. Jaz sem veliko razmišljal še o izplenu te zgodbe. Mi celo lahko čutim to energijo, naredim na reki stream. Ponovno revitaliziramo naše pomladno gibanje, za katerega so že mnogi rekli, da je adapta, da je mrtvo, da se je situacija tako bistveno spremenila, da več ima smisla sanjati o ciljih in vrednotah, na katerih je temelj Demos in pa tisti, ki so pripeljali demokracijo in pa samostojno Slovenijo.
Ampak jaz mislim, da smo tem vrednotam in tem ciljem političnim in tej politični drži trajno zavezani. Hvala.
Zdaj pa prosil gospod Brezigar za upogled, strokovni upogled v naravo te odločbe in v postopek protikorupcijske komisije. Ja, povsem na kratko, najprej to, kar sta že omenila precej Mila, da kako v kako kratkem času ure ali dveh so nekateri v zvezi s tem poročilom komisije že dajali sodbe. Jaz sem moram reči, da sem sama ta del poročila, ki se tiče Janeza, pobrala in ga nisem razumela. V prav gotovo ne v eni uri, ko sem slišala komentarje in tudi obsodbe, sem šla poročilo brat še enkrat, ker se mi je zdelo, da sem nekaj spregledala. Ker politiko pričakuje resno in odgovorno obnašanje in seveda javna izjava, javna beseda veliko bolj zavezuje kot beseda ali pa komentarje izrečeno v kavi na štiri oči. Ponovno sem prebrala, moram povedati, da ne razumem poročila, ki naj bi ugotovilo, da gre za nekih 210 ali 200 tisoč evrov nepojasnenega izvora premoženja. Torej, za tako trditev bi kot pravnica, kot oseba, ki je dolga leta delovala v pravosodju, pričakovala jasen argument. Tega argumenta nisem slišala pri tem, da se sama povsem poskušala odraziti od tega, od svojega osebnega mnenja, ker moram odkrito povedati, da nisem verjela, da gre pri Janezu za koruptivno ravnanje ali pa koruptivno tveganje. Torej, vsebina tega poročila, me tudi, ko poskušam na zadevo gledati objektivno, ne prepriča. Treba je povedati, da protikorupcijska komisija ni inkvizicijska komisija. To je komisija, ki bi morala in mora ravnati predvsem preventivno na področju korupcijskih tveganj, katerim morajo seveda vsi državni, vsi funkcionarji poročati. Mora pa seveda tudi odgovorno upravljati svoje delo. Če govori in trdi stvari o konkretnih osebah, je to zelo odgovorno delo. Sama sem se kot žilka tega vedno zavedala. Če nekaj odgovoriš, je to resno in odgovorno delo, ker gre tudi za dobrega človeka v situaciji, kakršna je naša, gre pravzaprav tudi za lahko tudi za usodo države. Mnenje je dokončno, oziroma poročilo je dokončno. Na to ni nobenega priziva. Drug problem je, da lahko prizadeti sproži tožbo v upravnem sporu. Vendar to mnenje je tukaj postalo dokončno. Operira s konkretnimi številkami, s konkretnimi osebami, s konkretnimi tožbami. Torej, zakon, kljub temu, da je mnenje strokovnjakov z tega področja, tudi sporen, tudi dvoumen, ki zakon v takom primeru vendarle nalaga nekaj komisiji. Torej, da mora prizadeti osebi poslati to poročilo, da se lahko o njem izjasni. Tega, kot smo slišali v tem primeru, ni bilo. Slišali smo tudi nekaj besed na morebitno pristranskost senata, ki so odločali. Ne, da bi se človek slišal, da v dokaze za to, ali je ta pristranskost podana ali ne, je v takšnih situacijah dovolj že to, da se vzbudi vtis pristranskosti, tudi če te ne bi bilo. Torej, v takih situaciji se bo na tisti, ki odloča, izločil, pa tudi do tega v tem primeru ni prišlo. Torej, to, da, jaz mislim, da je to vendarle nespoštovanje zakona, da poročilo ni bilo poslano prizadetim v odziv in protikorupcijska komisija, ki mora graditi predvsem na svoji integriteti,
bi zakon absolutno morala spoštovati. Zdaj, slišali smo, kar je Francer prej povedal, da se je podobna situacija že zgodila, ko je šlo za konkretno tožilko. Zdaj ne vem, kaj se je zgodilo v državnem zboru s tem njenim predlogom za nadzor, ker zakon predvideva točno to, da ima nad komisijo za preprečevanje korupcije nadzor državni zbor. Torej, glede na to, da je skoraj leto ali pa malo manj od tega, pričakujem, predvidevam, da je moral državni zbor zadevo obravnavati, se odločiti ali bo nadzor izvedel, mora videti tako. Torej, zakon zredstvo določa, da ima državni zbor nadzor nad delovanjem komisije. Ko govorimo o problemu komisije, ki v poročilih omenja konkretne osebe, potem pa ta poročila objavlja na spletni strani, se mi zdi še en drug problem. Ko poroča komisija državnemu zboru, zakon izredstvo določa, da ime ne smije uporabljati. Torej, tukaj nekaj ne štima. Tako tožilci, tako sodniki, kot protikorupcijska komisija, pa še kakšen organ, s svojimi odločitvami lahko zelo vpliva na stanje v državi. To je velika odgovornost, to je veliko breme, vendar se ga je, da treba zavedati. Zato morajo biti takšne odločitve, trditve, ki so v poročilu navedene, res na konkretnih dejstvih biti 100% dokazano, v tem poročilu sama tega nisem zaznala. Torej, tukaj jaz mislim, da je cel kup težav, predvsem me pa čudi to, da so nekateri tako hitro pravzaprav razumeli, kako strahotno hudo je to poročilo za predsednika vlade. Jaz predlagam, da se vsi poročilo še enkrat preberejo. Jaz imam z njim določene probleme, pa spoštujem institucije države in vem, kaj so njihove pristojnosti, vendar moramo pač vsi svoje delo na tako izpostavljenih pozicijah odpravljati predvsem odgovornost, odgovorno to državljanom. Zdaj pa prihaja. Vstopili smo v volilno kampanjo, leto 2008, 21. septembra so uprli volitve. Če spomin ne vara, je bilo to 5. septembra. So bili odmeni, v katere sem bil povabljen in takrat je slovenska javnost prvič videla tako imenovan film Patri. Režiserja Mankosa Berga. V filmu o Patriji je bilo takrat stresenih nekaj nuklearnih tez, ki so vse središle v tem, da je tudi jaz še fotografiran v kadru, vse so središle v tem, da si je državljan J s Patrijo zagotovil penzijo. Zagotovil si je penzijo s Patrijo. Torej, jaz sem tisti film gledal in za razliko od ostalih kolegov v studiju, sem rekel, da ta film je popoln konstrukt. V tem filmu ni ene same besede res.
Rok Pravnik, ki sem šel to gledati na mikrofilme v Nuku, je temu filmu in zgodbi Patria v celotnem septembru dajal neskončne, neskončne, neskončne uspešne. Pisal je samo v tem v Patrijo pleto Janša za avtoritetne lice od Tirka, da se svet maje, Evropska unija iz tečaja skače, Atlantiko zamrznu ali pa bo izklapel in tako gor, zaradi Janeza Janša in Patrije. Mi smo živeli, spomnite se, v stalni atmosferi brasirane laži. Mene so kolegi na fakulteti začudeno sprašovali, ja, pa nisi, kaj pa ti govoriš po televiziji, a nisi videl, da bo dobil penzijo iz tega. Seveda je ne bo dobil, ne? Seveda je ne bo dobil. Hočem reči, čez leta 2010, 2011, so se začeli odvijati in zaključevati tudi prvi sodni postopki, v katerem je potem ta črka J potovala Janeza Janše do Jeretiča, pa potem je potovala še naprej, pa potuje še nekam na Hrvaško, da je J, vmes je bil še Jurček, Cekuta, ta črka J. Skratka, ta črka J se je v tem času kar preselila ne samo iz Ljubljane, ne samo od Janeza Janša, ampak šla še na Hrvaško, tam je direktor nekega črka J. Glavno, hočem reči, gledajte, kaj je temeljno, hočem reči, mediji so izkoriščeni za to, da brez kakršnega koli sramu plasirajo laž. Če bo Janez Janša v filmu v začetku volilne kampanje, predstavljajte si, kakšna teža je na človeku obdolžen, da je pobral nekoliko milijonov, ne, za to, da si je zagotovil penzijo, ne, je danes po 40 letih slovensko pravosodje, po 40 obravnavi na okrožnem sodišču, obtožen neke vrste, če se pravilno spominjam, ne več ne od okolenega kraja časa, ampak ne odtuljivega šuma ali nekaj komunikacijskega, ali nekaj samo po sebi, popolnoma absurdno, do te stopne, da se jaz tega ne spremem. Hočem reči, tranzicijska oblast, ki jo je posebno, zdaj mogoče malo manj, ampak ves čas Milan Kučan, je natančno vedel, ker komunisti so bili najprej pokvarjeni in odvezani vsaki odgovornosti do morale, svetosti, do vseh stvari, ki ljudje normalno pišemo za veliko začetnice. Izrazi, ki so nam tule noter v kožo pisani in ki so naši lastni, a ne, obkladali tiste, ki to niso. Zdaj pa pogledajte, v močju te permanentne medijske laži se delijo veliki denarji. 80% vsega kolača odpade na Pro Plus in na Pop TV. Za vsemi lažmi, ki se lansirajo, za vsemi tendencioznimi neresnicami, ki se iz slovenskih ekranov lansirajo, stoji denar. Ta denar, ki je naložen v banki, v tej banki, ki bi se zdaj morala razpustiti. In namesto tega, a ne, so nekateri ljudje obtoženi, da so koruptivni, da so lažnivci, drugi, ki pa to so pa postavljeni za največje moralne avtoritete. Zdaj pa poslušajte naslednjo zgodbo. Vera Dauphin je včeraj, ali kar včeraj, če je pop pismo, ki ga je zdaj postala v svetovno javnost, izjavil, da so to neki pisuni, neki pisunčki in tako naprej, njemu obesen na vrat, da je on sodeloval zgodbo, on ni da ni sodeloval zgodbo, zdaj pa pazite, kaj ti, on je zgodbo zavrnil,
On je kot najbolj nizkotno vrhu, kot nizkotnega človeka, kot najbolj nizkotno je označil svoje zubo in je Rupovca vrhu čez vrat. Pejte pogledati v medije, vse časopisi imate. V mojem dosjeju, je rekel, v mojem dosjeju so pa ti pisuni, desničari in SDS to prelepili in zato to ne obstaja. Zdaj pa jaz tukaj, pod grožno tožbe, ki je Tafer napovedal in to, da bo šel do varovanja človekovih pravic, vam to povem. Pisal sem v reportu, če greste v arhiv, lahko najdete fascikle, kjer se v obliki mikrofilmov in v obliki se pravi, tiskanih poročil o sodelovcu oziroma viru filozofu, te stvari nahajajo. Jaz jih poznam, ne samo, da jih poznam, vse sem preslikal. Obstajajo v digitalni obliki, pa nekaj povem. Na niti eni, ama na niti eni, ni ničesar prelepljeno, najmanj to, da bi Veno Tafer koga postavil pred vrata in označil to sodelovanje za nizkotno. Veno Tafer, predsednik Društva slovenskih pisateljev, se je prav v zadnji izjavi vzpostavil na osnovi velike, velike laži, ki so jo povzeli s imeni. Hočem reči, živimo čas, ki ga mediji, ker so sodbe so napisane, še predno se karkoli zgodi, je jasno. In medijska pot je določena, medijska pot likvidacije je določena. Ampak seveda, kaj se bo zgodilo? Tisti, ki bo prvi potegnil orožje zoper Janeza Janša, zoper ministrskega predsednika, v tem smislu, da bo bodisi šel za parlamentarno govornico, predstavil papir in rekel, jaz polagam konstruktivno nezaupnico zoper sedanjega predsednika vlade. Bodisi bo to konstruktivno nezaupnico podprl, pripadlo pa bo stranka, ki so to koalicijo oblikovali in ki so v letu 2012 zagotovile, da je ta Slovenija kljub temu, kljub vsemu, kar je bilo nad nami, da mogle obet meč, se pravi, prihode evropske trojke, destabilizacije države, da bi vse nad glavo popravila. Te skupine, govorim konkretno o državljanski listi, govorim konkretno o slovenski listi stranki, govorim tudi o deli Desusa, te skupine se bodo s to mesto izprisale sodobne politične zgodovine. Slabe banke, ki bo razkrila, kdo se je okoliščal in zaradi državnega koalicija. Naša dožnost je, na koncu, da pozovemo te ljudi, da pritisnemo na vodstvo svoje stranke, da pomladne stranke najdejo enotni jezik, najdejo enotni nastop in skupaj stopimo za to, da Slovenijo popeljamo naprej. Skupaj gremo po Sloveniji, skupaj bomo tega duha, da se ne pustimo, bi rekel, stisnati ob steno in da želimo, da demokracija v Sloveniji živi, ne samo po Sloveniji. Dobrodošli, kjerkoli boste z nami in se vidimo. Na svidenje.